Odkar je knjiga doživela tudi filmsko različico z Julio Roberts, je vse več ljudi nasledi resničnim junakom. Tudi tradicionalni zdravilec in napovedovalec prihodnosti, Ketut Liyar, je eden od resničnih junakov iz knjige in pa filma. In odkar je bral prihodnost iz dlani Julio Roberts, seveda k njemu derajo množice turistov. Tako da sploh ne vem, če bom danes še prišla na vrsto. Kjer je pravi ta bil? Yeah, like this, okay, with me too. Just like a family. Where you come from? Slovenia. Le? Slovenia. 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 And Europe, no? Europe, Europe. Yeah. Between Vienna and Venice. Dobrodošli na Bali, najbolj obiskan otok v Indoneziji. Leži le dobro 3 km vzhodno od Jave in nekaj stopinj južno od ekvatorja. Bali je upravna provinca Republike Indonezije in 4-krat manjši od Slovenije. Kot Slovenka dobro vem, velikost še nikoli ni bila pomembna. Bali je resnično majhen otok, če bi imel dobre ceste, bi ga prevozil v nekaj urah, a njegova raznolikost je neizmerna. Mirno lahko kosa z velikimi. No, Bahan je ena od dveh balinezijskih vasi, ki sta del svetovne kulturne dediščine. Sploh pa je veliko izzivov za UNESCO tukaj na otoku. Drugje boste našli lepše plaže in bolj fascinantno naravo, a posebno z Balija so neverjetno prijazni ljudje. Neskončna riževa polja, tradicionalni plesi in edinstveni verski obredi, ki se lahko zgodijo nepričakovano na vsakem koraku in ohromijo promet na ulicah prestolnice Denpasar. Od leta 2008 je na seznamu kulturne dediščine tudi tradicionalno indonezijsko bodalo kris, ki so ga v 10. stoletju na Bali prinesli s sosednje Jave. Če imaš rad naravo, najprej pritegne tvojo pozornost venec vulkanskega gorovja, ki se dviga iz sredine otoka. Bali je pretežno gorat otok vulkanskega izvora s še vedno aktivnimi vulkani. Najvišji je Gunung Agung, velika gora. Z več kot 3000 metri nadmorske višine je najbolj sveti kraj otoka. And I can finally see the highest peak. It's really, you can see it very nicely from here. Yeah. And all the houses in Bali are turned towards Gunung Agung, right? Yeah. So, to see it, to respect it. Yes. You have one lion of white mammon. Oh, you have 2 lions. Oh my God, is this okay? Opening someone like you, you have 2 lions there in the forehead. You very, very influential. What you say, what you talking with someone very happy will listen. Okay, for that I check your arm, dear. First I show to you that the lifeline struck from there go to here. Your life until 100 years. Oh my God. 100 years. Not, okay, traveling for hope. That. Največji zaklad Balija je njegova edinstvena kultura. Že od 5. leta starosti naprej se dekleta učijo tradicionalne balinezijske plese, kot so legong, značilno igro prstov in pogledov. Zaradi zgodovine in izoliranosti otoka v preteklosti so se tu ohranile mnoge kulturne posebnosti. Na dobrih 5600 kvadratnih kilometrov površine danes živi že skoraj 4 milijone ljudi. Največ v obalnem pasu na jugu, ki se le počasi dviguje proti vznožju vulkana. Bali je edini večinoma hindujski otok v sicer muslimanski Indoneziji. Kar 92% prebivalcev otoka je hindujcev in to v največji muslimanski deželi sveta.
Ko so v srednjem veku muslimani zavzemali predele današnje Indonezije, so se stare hindujske kraljeve družine selile proti vzhodu in se v 16. stoletju zatekle na odmaknjen Bali. Postopno so se v večjih naseljih razvili lokalni dvori s kralji, ki so bili med ljudmi zelo spoštovani. Tako se je na Baliju razvila povsem samo svoja oblika hinduizma. Balinezijski hinduizem ni le religija, je način življenja. Pisan svet običajev, v katerem enako vlogo igrajo tako hindujski bogovi kot poganska božanstva, duhovi prednikov in demoni, ki jih je potrebno odgnati. Od jutra do mraka se vrstijo številni verski obredi. Pras namanje je tu. To temu rečejo pras, to je spet eno tako malo darilo za bogove, ali to postavijo v templje ali pa kamorkoli na tla, posod boš videl. Taka mala darovanja, v bistvu je najbolj enostavno iz listov palme, potem dajo včasih malo riža, kakšne krekarje, denar, sadje. In to se potem postavi kamorkoli, da malo podkupiš bogove, duhove in demone. Vsaka hiša ima svoj tempelj, ki je včasih še bolj trden od samega domovanja. In sploh ni potrebno imeti posebne sreče. Tudi na ulici lahko padeš naravnost opisano procesijo ljudi, oblečene v saronge, ki ravno odganjajo tega ali onega demona. Halo, awas! Apa kabar? Nah, baik, Pak. Ada upacara. Kita apa? Seremoni? Hah? Seremoni? Tukaj malo. Še eno ceremonijo namreč odganjajo zle duhove. Iz hiše. Masakan Bali. Sate. Mau coba? Apa ada? Mau coba? Sate. Mau coba? Chicken? Saj na videz, ne, čeprav kar naprej nekaj prtljajo, ves dan nekaj počnejo. V bistvu so zelo zaposleni, ne, za stvarmi in gospodinstvu. Predvsem pa se vedno znova in znova pripravljajo na takšen ali pa drugačen naprej. Nizozemci so bili prvi Evropejci, ki so stopili na otok leta 1597. Oh, what is this? Kaj je to? To je salty eggs. Salty. Wow. So when you open it? When you open it, salty inside? Salty inside. It's cooked already. What a good idea. It's a good idea, to do it like this. Yeah. But they have to bury slani pirhi. Leta 1800 na ozemlju današnje Indonezije nastane Nizozemska vzhodna Indija. Tujci vzpostavijo svojo oblast tudi na Baliju. Celo 19. stoletje dobro služijo s trgovino z opijem, ki je legalna vse do 30. let prejšnjega stoletja. I check you energy. Very happy. I check the blood there. Oh, very good. Very happy to meet you according the blood. You good blood. According the back, I check you. Oh, about the Balinese, what they are in universe you have in the body. According there, I check there. But cannot see inside the skin, I check there. Very good. Po osamosvojitvi Indonezije leta 1946 sledi nemirno obdobje političnih čistk. Konec 32-letne vladavine predsednika Suharta leta 1998 deželi ne prenese stabilnosti.
Wow, bagus, makasih. No, preden se je razmahnil množični turizem na Baliju, je bil varung najbolj pogosta, najbolj običajna domača restauracija. No in še danes jih najdete posod po otoku, ob cesti, v mestih, no in hvala Bogu tudi na plažah. In to je najboljši način, da malo stopite v stik z domačini in predvsem, da poskusite lokalno hrano. Bali je danes turistična znamenitost Indonezije številka ena. Poskrbi kar za tretjino prihodkov vse dežele. Prvi turisti so prišli pred drugo svetovno vojno, vsi moškega spola. Pritegnile so jih fotografije deklet skoraj brez, ki jih je v svoji marketinški strategiji uporabila takratna nizozemska vlada. Zaradi nemirnih političnih razmer se je turizem začel razvijati šele v začetku 70. let 20. stoletja. Z letališčem in gradnjo velikih turističnih naselij se je dotok obiskovalcev zelo povečal. No, mnogi leseni izdelki z Balija v bistvu končajo po svetu kot tipični spominki iz Afrike, Azije in drugih predelov. Vzpon turizma je prinesel mnogo sprememb. Pomagal je financirati gradnjo cest, telekomunikacij, prispeval je za razvoj šolstva in zdravstva, po drugi strani pa tudi grobo posegel v pokrajino. No, v 70-ih letih so sprejeli zakon, da nobena stavba na otoku ne sme biti višja od kokosove palme, za kakih 15 metrov. Prav gradnja tega hotela v Sanur je bil razlog, da so konec 60-ih uvedli zakon o kokosovi palmi in dovoljeni višini stavb. No, meni se zdi, da še vedno malo štrli iz povprečja. Bombni napadi leta 2002 in 2005, za katere indonezijske oblasti obsodijo islamsko teroristično mrežo, postavijo Bali na zemljevid svetovnega dogajanja. Dogodki zadajo močan udarec turistični industriji, saj število obiskovalcev močno pade. Makasih, hvala lepa. No, Bali je danes spet v najboljši formi in na leto ga obišče skoraj 2 milijona turistov. Bali je tako glavni zaslužkar v indonezijskem turizmu in kot tak išče nov položaj v regiji, kjer je vse več muslimanskega fundamentalizma. Druga skrb je prenaseljenost in siromaštvo večine. V deželi, kjer imajo vsaj 2 žetvi riža, preveč ljudi še vedno trpi lakoto. Bali je danes paradiž z omejenimi viri. Vse večjim številom obiskovalcev so vodni viri postali resno vprašanje. Zaradi intenzivne gradnje vsako leto izgine tudi okoli 1000 hektarjev riževih polj, kar sproža mnoge diskusije o razprodaji otoka tujcem in ohranjanju edinstvene narave in kulture. You're very, very lucky. Good